Zanima me, ali dopuščate splav in v katerih primerih ga dopuščate in kdaj ga ne. Nikakor si ne bi drznila trditi, da je splav vedno popolnoma narobe. Vendar v primeru, ko je ženska bolna ali ko je porinjena na rob obstoja in ne vidi poti naprej, takrat mora imeti možnost odločati o lastnem telesu. Zato zagovarjam, kljub temu, da sama nisem zagovornik splava, pravico vsake ženske, da ko se znajde v takšni situaciji, se sama odloči, kaj bo v dani situaciji naredila. Jaz mislim, da ne bi bilo dobro, da prepovemo to možnost odločitve. Jaz želim, da bi v Sloveniji bilo namenjenih več možnosti za posvete s takšnimi ženskami, kajti splav ne more biti najboljša in edina rešitev. Po drugi strani pa res, če bi prepovedali, potem lahko pride do hudih praks s hudimi posledicami. Si pa želim, da bi v družbi prišlo do boljšega razumevanja, kaj pravzaprav sploh splav je, da to dejansko je umor in da se moram ravnati tudi po svoji vesti. Stranka Glas za otroke in družine se odločno zavzema proti smrtni kazni nerojenega otroka. Poglejte, v Sloveniji je preko 400 družin čaka na posvojitev. Mi pa vsako leto 80 avtobusov oziroma 4000 otrok splavimo. Mi smo proti prekinitvi življenja, ker za nas je to umor. Človek je tisti moment, ko je spočet, je živo bitje, je človek. In človeka smo dolžni čuvati. A sem pa zato, da se tem mamam pomaga, pa tem dekletom.